Drage moje lepotice, ojla, dobrodošli na kanalu Evina Lepotilnica, kjer nas danes čaka ponovno en vlog. V bistvu tale vikend zdajle sva si vzela take krajše mini počitnice in se zapeljala do Cerkna, kjer sva smučala, plavala in še marsikaj drugega počela. Tako da vas bom zdaj v bistvu skozi pripoved vodila čez ta najin vikend, da ponudim še kaj novega. Kljub temu, da sem jaz v osnovi lepotna in modna vlogerka, zelo rada kam grem, potujem, ali je to naša Slovenija ali pa izven naših meja. In vsakič, ko tako nekam grem, dejansko ugotovim, koliko Slovenije sploh ne poznamo. So neke te glavne turistične točke, kjer se vedno tre ljudi, ampak je toliko enih zanimivosti in toliko enih kotičkov, ki jaz mislim, da jih je vredno obiskati. Tako da, evo, Cerkno in okolica definitivno spada pod to. Zdaj, še preden sva prišla do najinega hotela, sva se ustavila in pogledala Divje jezero. To sva v bistvu oba z Radetom hodila že nekaj časa obiskati in zdaj bo tako idealno, da se ustavlja. Prideva do tja, zdaj to jezero je tako, kako bi rekla, misteriozno. Je nekaj posebenega, ker v bistvu, ko ti prijaš tja, se najprej odpre tak čudovit pogled na jezero. Vse skupaj ni ne vem kako veliko, ampak v bistvu posebnost je ta, da čeprav to jezero ni na prvi pogled ne vem kako veliko, je zelo, zelo globoko oziroma najgloblje v Sloveniji. In zdaj to je že pač ena taka zanimivost. Zdaj pa, ko ti prideš torej do jezera, kar nekaj potapljačev se je tam že spuščal, v bistvu 15 metrov pod vodo se ta jezero kot konča, čeprav se ne, zato ker se šele začne kot nek tak vhod v jamo oziroma v nek tak dolg rov. In veliko potapljačev se je že spuščal, prvi mislim, da spust je bil 10 metrov, potem 50, 100 in tako naprej in najdaljši spust v to jamo je 160 metrov, pa še to ni njegova končna točka, torej gre še dlje, ampak do 160 metrov je pač raziskano, kar je že tako pač noro. In tukaj so potem različne teorije, zakaj, ker se je veliko potapljačev skušali spustiti, raziskati in veliko jih je tudi umrl. In tukaj je zanimivost predvsem to, da so bili to izkušeni potapljači, pa vsem je šlo nekaj narobe, da pač se niso nikoli več vrnili iz tega jezera. Ne vem, kaj se spodaj zgodi, a je zagra panika, so različne teorije. Tudi slovenska youtuberka Alenka je posnela celoten video na to temo Divjega jezera. Sploh niti nisem vedela in pa sem na YouTubu tipkala ta Divje jezero, da si še malo ogledam kakšne zanimivosti in vidim celoten ta o teorijah do ostalih zanimivosti. Tako da, Alenka, super video, bom spodaj linkala. Torej, zanimivo je, ker je zelo majhno, hkrati pa najgloblje v Sloveniji, tako da mislim, da je zdaj skrajni čas, da si ga pogledava, potem pa nadaljujeva. Je pa tukaj spokojno, tukaj tako mirno, za spočit oči in dušo. Si to Divje jezero že obiskala ali pa za njega slišala. Meni se zdi tako res ful misteriozno. Pa greva zdaj naprej, tako kot sta šla midva, torej do mesta Cerkno. Tam sva tudi bivala v hotelu Cerkno, v bistvu zelo tak velik domač hotel. Imela sva se ful lušten, vse skupaj res ful hiter minil. Škoda mogoče samo, ker ni bilo snega, ampak kaj češ, proti vremenu ne moreš nič. Tako da sva dobro jedla, kaj sva delala, kopala sva se, v solni sobi sva bila, tako da deva se pogledati nekaj trikov. Tukaj le prideš noter, odpreš in potem te najprej pričaka kopalnica. Všeč mi je, ker je taka ful svetla, bela. Tudi za make-up delati bo super, ker se vse vidi. Potem tukaj so vrata in prideš v ta glavni prostor. Tukaj je tudi še en ogledalo. Potem pa, evo, spalnica oziroma glavni del. Zakonska postelja, še eno dodatno ležišče. TV, še eno ogledalo. Pa tukaj potem en velik balkon. Tukaj je res ogromno prostora, tako da, če bo jutri tudi tak lep dan, kot je bil danes, bova sigurno tukaj sedela in malo se mrtinčkala na sončku. Zdaj sva pa oba ful lačna, nekaj časa oziroma par ur že nisva jedla, tako da greva na večerjo, ker je ura glih 20 do 6. Ob 6 je večera, tako da mogoče na hitro spite eno kavico, pa pojesti, tako da se vidimo dol spodaj v restavraciji. Finito, dobra je bila. Le, kako je lepo zunaj, imajo lučke in me dejansko spomne na božič, na božični čas. Tukaj so take razne božične dekoracije, pa tam je tale palček, svečka, tako da je feeling, da je december. Večer je tukaj samo postrežna, jaz sem si vzela malo krompirja, riž,
z gobicami, tu je kar klasika. Tole piščančje meso, pa, oziroma mislim, da puranje, goveja juhica in solata. Pa skoraj zihar, da bomo šla tudi pol po kakšno slaščico, res gleda vrhunsko, pa tudi krofe imajo, zdaj lepa soboto tega. V soboto, se pravi naslednji dan, ko smo prišla, sva se odpravila smučat na smučišče Cerkno. Od tega najnega hotela je do smučišča 10 do 15 minut, hiter sigurno, so pa v Vinki, tako da se ponovno pripravite tiste, ki vam je slabo. Mene skrbel, a bo na smučišču sneg, a ne bo, ker je bila okolica več ali manj, se pravi zelena, ampak je umeten sneg, nekaj 30 cm podlage, tako da v bistvu je bilo čist fajn, pa deva pogledat, kako je izgledal. Sem jaz srečala, moje dve lepotice, tukaj le se smučam in me pokliče ta in zdaj le smo selfije delale. To povem, da je Eva res najboljša youtuberka na svetu. O, oh, hvala. Da pogledam čist vsak njen video, pa vsaz ga lajkam, pa joj. Po kosilu pa je čas za solno sobo. Prvič sem tukaj, veliko sem že slišala o tej solni sobi, v bistvu za bolezen dihalje, lajša nekatere simptome in ostale stvari. Nekaj časa sem si želela že sami tvoj, kako je zadošljiv zvok. In ja, evo, ta hotel ponuja to, tako da greva zdajle na tele ležalnike, Rale že leži. In bova čelirala približno 45 minut. Dobila sva take vrečkice, ker se dejansko hod po soli, malo še masira tudi pod plate, tako da bova zdaj uživala tukaj in poročam izkušnjo po koncu. Zdajle smo tukaj noter recimo 10 minut in prav čutim, kako mi nos odpira. Pa v jeziku imam tak slan občutek, kaj da bi ravno kar pojedla en slan arašid. Tako da v bistvu ful dobro vpliva name. Kljub temu, da me nos malenkost peče, čutim, kaj da bi mogla zdaj vzeti robčak in pač pihat. Tako da, ja, zanimiva izkušnja, definitivno sem vesela, da sem jo sprobala. Midva sta bila v soboto zvečer glih na večeri v hotelu in enkrat zaslišiva eno tako glasbo in je prišel cel zbor v bistvu ljudi oblečenih v maske in so začeli igrati. Tam v hotelu so jih takoj postregali s krofi, tudi sicer ne krofo sem se ta vikend najedla ogromno. Zdaj mi zapis spodaj v komentar, kaj boš ti leto zapusta. A to praznuješ, a se našemaš, vem, da Slovenci smo ful izvirni, ko pride do pusta, ko pride do nočarovnic, vedno si domiselimo ne vem kakšne maske. Zadnjič sem videla eno slikco, da so se oblekali v astronaute in šli na Triglav. Ful huda fora, ful dobra slikca je zatratala, bom dala sem, če jo zbrskam. Da ja, zapiš, kaj boš letos ti. Večera je bila... Zdaj sem pa prišla na bazen. Tukaj le za mano je en tak velik olimpijski. Tamle dol je nekje tudi džakuzi, tako da bova zdaj malo tukaj uživala, pa urce je še odprt, tako da se veselim, ful mi je vroče, ne vem zakaj sem to zakuhala, tako da zdaj lekom mi čakam, da se vržem noter, pa tukaj da imam krofe. Ker je pust, dost naredi. Zdaj pa sva prišla še v savno, se malo zrelaksirati. Savno na vsake toliko je cool za telo, pa tudi kožo, ti posuši vse mazolčke. Moja koža je zdaj nekaj zbruhnila, polno mazolčkov je. Zaradi teh sprememb zdaj je ful toplo zuni, na smučišču mrzlo, ponoč sploh zmrzne, tako da ja, se ji dogaja in tale savna bo res pasala. Min grede, kako huč pego, tako res ogromen v zlati barvi. Tukaj le nekam se bova pokanila, le še tole ti pokažem, sadje, koliko so lepo pripravili, tukaj le svečke, tako da zdaj bova to pržgala, tamle dol si delam pa čajček. Zjutraj v nedeljo sva se zbudila in sva bila tako, a greva zdaj v Ljubljano, nekaj ura pa pol vožnje, ali greva pogledat Sočo. Soča spet ni bila tako blizu, vse ni bila ura pa pol do tja, ampak če bi šla iz Ljubljane kadarkoli na izlet do Soče, bi bilo pa več kot 2 ure, celo 2 ure pa pol, tako da sva rekla, nič greva. Ko vidiš ti ta razgled, ko vidiš Sočo, ko vidiš korita Soče, je pa vredno, mislim, da vsakega kilometra, to je taka... Smaragdna zelena barva, pač fotoaparat ne more ujeti te lepote, kakor je to uživo lepo. Tako da, če se boš odpravila, sicer nujno vzem fotoaparat sabo, da boš naredila kakšno fotko. Dajmo pogledati, kako izgleda. In prišla sva do velikih korit Soče, tako je lepo, da
bom težko povedala z besedami in najbolj zdaj ti kar pokažem. Poglej ti to zeleno vodo. Wow. Brez besed. Wow, či sem navdušena, res je lepo. Dajte mi zapisati spodaj v komentar, če ste že bile na Soči, tukaj pri velikih koritih. In s tem se naj izlet do Cerkna, sle Soča tudi zaključil. V komentar spodaj mi zapiš, kam bi mi še svetovala, da grem, kakšna taka ideja za izlet, pa mogoče, da na prvo žogo ni toliko turistična. Mogoče bi naredila kar eno tako novo rubriko, ideja za nek izlet, za neke take krajše počitnice. Ker je Slovenija zanimiva, se jo splača raziskovati, mogoče pa res pride še kakšen video, oziroma ne dvomim. No, dajte mi zapisati spodaj predloge, pa sledi recimo enkrat mesečno. Ali pa več, bom videla, jaz se zelo prepuščam, kakšna taka vsebina. Naslednja vsebina, ki pride na moj YouTube kanal, se vračam na te svoje stare tirnice, se pravi nekaj v povezavi z shoppingom. Hkrati pa se dogovarjam še z eno slovensko youtuberko, da bojo naredile en video, tako da bo zanimivo, zato se ne pozabite naročiti na moj kanal. Stisnite tale rdeč kvadratek in zvonček, naroči se pa zvonček, da te obvesti, ko pride video. Ne pozabite slediti tudi na Instagramu in to je to, do naslednjič. Čau, lepotice!